Dobrodošli vsi na meditaciji za mir v polni luni. Današnje srečanje je iz treh delov. Na začetku kratka predstavitev meditacije in pa stanja. Potem skupna meditacija, ki je sestavljena iz osebne meditacije kot priprava in pa skupne meditacije. In ob zaključku seveda kot običajno skupni pogovor. Meditacija za mir je danes ključna tema. Meditacija za mir bomo izvedli po preizkušenem pristopu skupnega sodelovanja na daljavo. Tako smo večinoma cel čas korone izvajali meditacije ob polni luni. Vabljeni torej, da skupaj posvetimo pozornost širjenju zavesti preobrazbe z namenom podpore skupnemu evropskemu prostoru zaradi vojnih razmer v Ukrajini. Meditacije delujejo. Izvajale so se tudi v času osamosvajanja Slovenije in povsod po svetu, ko je prevladovala nevarnost konfliktov. Po tradiciji je meditacija stik z duhovnim virom, ki nam daje zavedanje, zdravljenje, dobro počutje in tudi povezanost z univerzalnim stanjem zavesti okolja. Ko se tako skupaj izvaja meditacijo, ne glede na to, kako smo si daleč na daljavo, to namreč nima ovir v meditaciji, ker se povežemo na drugih ravneh, se doseže sinergičen učinek. Bistvena je vera, zaupanje in delovanje tudi z raziskovanjem, kako pridobimo izkušnjo v tem stanju zavesti. Torej, kaj nam pove, kako se je sproščalo, dobimo vtis, ki govori o skupnem organizmu okolja in tega je vredno si potem po meditaciji podeliti. Stanje v Ukrajini je še zmeri polno nevarnih trendov, ki so odraz dolgotrajne zgodovinske travme. Bila je dolgo potlačena v podzavesti z izrazitim konfliktnim nabojem dolgo, dolgo časa, uči nas, kako odpuščati in kako odpravljati breme preteklosti z iskanjem rešitev, ki upoštevajo različnosti, identiteto vsakega, ki je vpleten in spoštovanjem usode, naroda, dežele in absolutno tudi civilizacije. Na nas je zdaj naloga, da ne obsojamo agresorjev v valu sovraštva, ki se širi vse naokrog. Namreč srce se tega naleze podzavestno. Seveda velja razvijati novo revolucijo in o temu govorimo v geomantiji že leta. To je notranja revolucija z zunanjim delovanjem se sooča tako, da ga zdravi. Vabljeni, da skupaj izvedemo meditacijo in izražajmo sočutje do trpljenja vseh ljudi v vojni in prosimo za duhovno pomoč. Meditacija je vodena. Prepustite se preprosti obliki duhovne podpore za okolje. Najprej se bomo osebno oglasili, da smo pripravljeni čim bolj čisto širiti mir. Tako kot smo dobili meditacijo od biti zemlje, je zelo pomembna najprej osebna priprava, namreč na začetku potrebujemo očiščenje lastnih obremenitev in napetosti, stresa in vplivov kolektivnih skrbi s pomočjo blagodejnih elementov zemlje. Potem, ko bomo izvedli osebno meditacijo, potem smo pripravljeni delati aktivno skupno meditacijo za mir. Še časovni okvir. Osebna meditacija traja dobrih 5 minut, medtem ko skupna meditacija za mir je dobrih 10 do 15 minut. Tako.
namestimo se v udoben položaj. Zapremo oči. In se povežemo z blagodejnimi elementi zemlje, z zemljo kot živim bitjem in inteligenco, ki nas vodi in pomaga tudi v drugem delu s pomočjo usidranosti v zemljo, je ključna značilnost naše meditacije za mir. Najprej osebna. Povežemo se najprej z oceani, planetarnimi oceanimi, rekami in vodami. Vdihujemo element vode iz oceanu v celo svoje telo, prosimo za očiščenje in izdihujemo skozi stopala v središče zemlje navzdol. Meditacije, ki nastajajo tudi nove te vrste, so se spremenile predvsem tudi v uvodnem delu, potrebujemo več očiščenja, da smo na ustreznem stanju zavesti. Dihalno čiščenje, vdihujemo element vode iz oceanov, rek, voda v celo svoje telo in čistimo z izdihi v središče zemlje, zemlja sprejema. Napotki iz strani zemlje za to meditacijo so tudi za naslednje, ki jih bomo izvajali, zelo priporočljivo, da najdete svoj ritem tudi osebno za izvajati naprej. Drugi del, vdihujemo element ogen iz sonca enako v celo svoje telo, prosimo za očiščenje z elementom ognja in enako izdihujemo skozi stopala v središče zemlje navzdol. Blagodejni element ognja ne gre skozi vse, celo površino telesa, znotraj vse kanale telesa, z izdihi se sproščamo. Če imate potrebo za energično dihanje, določen čas, je to popolnoma normalno, da se dihalno očistimo. Ker zavestno sodelujemo z elementi zemlje in še tretji del element zrak, vdihujemo element zrak v celo svoje telo in z izdihi enako spuščamo v središče zemlje. Na določene trenutke, ki se pojavijo spontano, lahko prosimo zemljo,
da nam odstrani napetosti, da nas očisti kot priprošnja z ustreznim elementom, s katerim delamo dihalno čiščenje, kot je zdaj z zrakom še malo. Drugi del osebne meditacije, dihamo z srcem, vdihujemo iz čim širšega okolja v srce in enako izdihujemo v čim širše okolje iz srca. Prepuščamo se čistemu sprejemanju z odprtim srcem, z takim dihanjem. Nič ne razmišljamo, samo sprejemamo z dihanjem srca. Glava tukaj nima kaj početi, samo dihamo z odprtim srcem, v stiku s čim širšim okoljem in se tako odpremo, da smo pripravljeni za skupno meditacijo, še malo. Ko boste vadili doma, kar je priporočljivo, se opaža znak napredka, kako je dihanje bolj poglobljeno, se pravi znak boljšega telesnega počutja, hkrati pa tudi duhovno občutek, kako smo v interakciji z širšim prostorom in v stiku z več dimenzijami, preprosto z dihanjem in pozornostjo. V redu. Zdaj smo pripravljeni za skupno meditacijo za mir. Kot običajno se spustimo postopoma v središče zemlje, tisti, ki ste prvič na tovrstni meditaciji, v domišljiji, v imaginaciji si predstavljajte, kot z dvigalom se na varen, poglobljen način spuščate zmeri globlje v globine zemlje do središča zemlje. Ko vsak pri sebi osebno potujemo navzdol, hkrati izražamo prošnjo zemlji za našo meditacijo. Pridemo v središče zemlje, ki je svetišče in izvor življenja. Se priklonimo, zahvalimo za gostoljubje. Ritualno se postavimo v formacijo kroga. Čisto na telepatski način vzpostavimo skupno povezanost v skupini, vsak najde svoje mesto. Se primemo za roke in usidramo v tem viru in občutimo enost v skupini hkrati v stiku z zemljo.
Če se pojavi toplota v dlaneh, je to dober znak. Skupaj se že poznamo, dobro smo povezani na daljavo. Znak, da je dober kontakt. In v tem stanju povezanosti prosimo bitja zemlje za podporo in pomoč za našo meditacijo. Na hrbtni strani skupine si predstavljamo, kako smo zaključeni z kristalno belo kroglo. Mi smo znotraj te krogle. Preden gremo v Ukrajino, še prositi za par trenutkov za pomoč. Tako. Zdaj smo pripravljeni. Vsi v tem stanju skupina, tako kot se držimo v krogu, se s pomočjo zavesti zemlje postopoma dvigamo skupaj navpično navzgor v področje Ukrajine. Počasi se dvigamo navzgor. Cel čas se držimo za roke. Več se nam mudi. Počasi prihajamo navzgor, prišli bomo na tisti predel in področje prostora Ukrajine, ki je pomemben za našo meditacijo. Počasi prihajamo navzgor. Še malo. Tako. Zdaj smo v prostoru Ukrajine, še zmeraj se držimo za roke in vzpostavimo svetlobni steber med nebom in zemljo. V področju naše skupine prosimo za dodatno pomoč, duhovno podporo. Vdihujemo iz zemlje in iz neba v središče kroga in z izdihi širimo mir. Z izdihi se širi svetloba na vse strani v širši prostor. In hkrati, ko to izvajamo, prosimo za podporo.
Če imate med tem izvajanjem potrebo za molitev, afirmacijo, vse je normalno. Če vam prihajajo zaznave iz okolja, ni nič narobe, ravno nasprotno. Ampak cel čas vzdržujemo stanje zavesti, miru, ki ga delimo navzven. Kar še nekaj časa vztrajamo, samo v tem stanju, da se še bolj podeli. To je duhovna vztrajnost. Z vsakim izdihom naj gre svetloba miru čim dlje v širši prostor na vse strani. To se za vadbo da dost bolj napredovati. Še malo, prosim, še malo, da se ciklus zaokroži. Duhovna vztrajnost v tem primeru je, da hkrati, kar zaznavamo zunaj v okolju, vzdržujemo mir in ga tudi širimo in delimo ven. Preden zaključimo v tem stanju skupaj, še skupno molitev, ker ima večjo moč, prosit za mir.
ni treba več nič dihati, samo še par trenutkov skupaj sočasno prositi z molitvijo za mir. Cel čas se držimo za roke. V redu, hvala. Zdaj se enako vrnemo najprej navzdol v središče zemlje, da se energija zapre in zaključi. Počasi na enak način se postopno spuščamo navzdol v središče zemlje in tudi v tem primeru cel čas se držimo za roke, v formaciji kroga. Spodaj si bomo oddahnili, zaprli energijo in regenerirali, kar počasi navzdol. In prepoznali še sporočila. Tako, zdaj smo v središču zemlje, varnem, svetem prostoru izvora življenja. In preden zaključimo, pogledamo v središče našega kroga, kakšno znamenje oziroma podoba se nam kaže kot odgovor našega dela meditacije miru, ki nam ga sporoča zavest zemlje. V tem varnem svetem prostoru, kjer se držimo za roke, okrepimo svoj osebni skupni mir in samo opazujemo čisto preprosto, kakšna podoba oziroma znamenje, simbol se kaže v središču kroga, kot rezultat našega dela meditacije miru. Imejte namen, da boste potem tudi podelili to izkušnjo, ker za tako namero se podoba tudi bolj konkretizira v naši zaznavi. To je darilo kot sporočilo stanja meditacije. Spustimo roke in se za zaključek damo na kolena. In zahvalimo za pomoč. Preden zaključimo v tem stanju, ne počnemo čisto nič, samo vsak v svojem osebnem miru, nekaj časa v tišini.
Hvala, se zahvalimo, damo priklon svetosti zemlje in vsak osebno, kot na začetku, se počasi dvigne z svojim dvigalom navzgor proti točki svojega doma, da si podelimo še v zaključku naše izkušnje zaznave. Za zapiranje energije in tudi osrediščenje večkrat pomaga tudi položaj rok na področju srca v obliki molitve. Uri, hvala.